Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Nedavna odločitev pristojnih državnih služb, da razširi območje Nature 2000 tudi na področje občine Litije, po reki Savi, vse do Divnice, pa do samega mesta Litija, je sprožila ostro nasprotovanje občinske uprave, njenih organov in lokalne politike. Širitev zaradi zaščite drstišč ribje vrste sulca bi pomenila, da se projekt izgradnje hidroelektrarn na srednjem delu Save ne bi izvedel. S tem pa bi Litija izgubila razvojne možnosti in ostala še naprej poplavno nezaščitena. Ja, gledajte, mi smo v zaključni fazi priprave in pa odpošiljanja naših stališč, ker smo dejansko si začrtali cilj, da glede na res strokovno razpravo, ki je bila v tej temi, odgovornim posredujemo ne samo formalne sklepe, ampak tudi ustrezno prečiščeno besedilo celotne razprave z, reko, tudi odprtimi vprašanji, ki so bili naslovljene. Tako da želimo, da bodo pristojni, reko, temeljito seznanjeni z, se pravi, problematiko, ki bi nastala, če bi predlog Nature uspel, jaz upam, da ne bo. Jaz si le želim, da pristojne inštitucije res še enkrat temeljito preverijo svojo odločitev, predvsem pa, da vlada na koncu odloči. Ne? Ali si želi, da bi, ker po naši oceni je samo reka Sava, dejansko tista reka, ki se je lahko, bi rekel, še ustrezno izkorišča za pridobivanje obnovljivih virov energije, to so pa hidroelektrarne, in imamo v Sloveniji še dovolj alternativnega prostora izven Save, kjer bi dejansko lahko zaščitili ustrezne tako vrste rib, kakor seveda tudi rastlinskih vrst. Tako da z tega vidika mislim, da bi morala tukaj država najdete eno sinergijo vseh inštitucij, pa tudi dovolj argumentov je, s katerimi se lahko na nek način argumentira to odločitev. Hkrati pa bi se zagotovila res možnost ustrezne poplavne zaščite za celotno območje, ne samo naše občine, cele srednje Save in seveda celo breku, eno sinergijo upravljanja sistem hidroelektrarn kot verige na celotni reki Savi. Ne nazadnje pa vemo, da imamo, rekel, infrastrukturo neurejeno in tukaj vidimo kot tudi eno razvojno priložnost. Ne samo za naše območje, hkrati s tem projektom vemo, da je to tudi razvojno priložnost za celo državo in če se država tega projekta odreče, mislim, da se je lihtko, da bi se odrekla eni pomembnemu delu torte na mizi, ki jo nekdo ponuja. Obvoznica Šmartno naj bi v kratkem, to je v prihodnjem mesecu, dobila gradbeno dovoljenje. Pravzaprav je bilo to predvideno že nekajkrat, pa se je vedno znova zapletlo, predvsem pri zagotavljanju potrebnih zemljišč. Ker je to najbolj pomemben projekt za razvoj občinskega središča in posledično celotne občine, si na tamkajšnji občinski upravi močno prizadevajo, da se gradnja prične čim prej. Na obvoznici Šmartno pri Litiji že kar nekaj časa vodimo projekt pridobivanje projektne dokumentacije. Trenutno smo v fazi pridobivanja gradbenega dovoljenja. V prejšnjem tednu je bila izvedena na upravni enoti tudi javna obravnava in pričakujem, da bomo v roku sledečega meseca tudi pridobili gradbeno dovoljenje. Upravna enota vodi postopke razlastitev in do sedaj je bilo pridobljenih že več kot 96% vseh zemljišč. Za dva oziroma nekaj več solastnikov se vodi še postopek razlastitve, ostale nepremičnine pa smo v glavnem že vse pridobili. Tudi upravna enota je nazadnje izdala odločbo o odkupu nepremičnine sključno z njenim preostankom, tako da bomo te zadeve odkupili nekje do konca naslednjega leta. Upravna enota vodi postopek izdaje gradbenega dovoljenja samo za tiste nepremičnine, za katere je občina že pridobila pravico graditi in te nikakor ne ogrožajo, bom rekla, tiste nepremičnine, ki jih občina še ni pridobila, ne ogrožajo samega projekta kot celote.
Sodelovanje z direkcijo in njihovimi inženirji kot DRI-jem teče zelo dobro, tako da sodelujemo skupaj na javnih obravnavah, v vseh tistih problematičnih trenutkih, ko iščemo skupne rešitve, tako da sodelovanje je izredno pozitivno. Trenutna gospodarska kriza nam je po eni strani kar gre naproti v pozitivnem smislu, namreč projekt poskušamo uvrstiti oziroma direkcija ga poskuša uvrstiti kot enega izmed projektov skozi program OPROPI, ki morajo biti zgrajeni do leta 2015 in če bo temu tako in seveda gradbeno dovoljenje pravočasno pridobljeno, bo bila lahko gradnja v drugem letu in bo projekt pravzaprav dejansko stekal še prej, kot smo predvidevali. V torek je bil dan slovenskih splošnih knjižnic. Nanj so se spomnili tudi v Litijski knjižnici in pripravili zanimiv dogodek. Takšen dan pomeni, da si slovenske splošne knjižnice izberejo nekakšno manifestacijo, da opozorijo na svojo prisotnost v slovenskem javnem kulturnem prostoru, opozorijo na svojo pomembnost, čeprav nekako tiho obstajamo tu v vsakem lokalnem okolju. Letošnja osrednja prireditev, srečanje knjižničarjev, splošnih knjižnic je bila v Kranju, kjer so se pogovarjali o knjižničarju v akciji. To je bil namreč slogan letošnjega splošnega dneva slovenskih knjižnic. Knjižničar v akciji pa najbrž pomeni, nime bilo namreč tam, da je knjižničar vse splošno prisoten, da si izbiramo zelo inovativne pristope, da nagovarjamo bralce, da smo skratka nenehno v akciji. Ne želim pa reči, da smo v akciji v smislu kakšnih hudih popustov oziroma diskontov. Litijska knjižnica pa svoj praznik proslavlja s to večerno prireditvijo, srečanjem s svojim dolgoletnim spremljevalcem, ustvarjalcem in literatom gospodom Jožetom Sevljakom, ki je na svoj rojstni dan izdal svojo novo pesniško zbirko. Se pravi, rojstni dan gospoda Sevljaka, njegova 70-letnica, pa hkrati na drugi strani dan slovenskih splošnih knjižnic, nam se zdi to zelo lepa priložnost, da stvari povežemo in skupaj popreznujemo. Jože Sevljak je bil dolga leta direktor Litijske knjižnice in se tudi zato vanjo vedno rad vrača. Zato ni bilo naključje, da si jo je zbral za prizorišče predstavitve nove pesniške zbirke, kot tudi ne, da jo je izdal ravno na svoj okrogli jubilej, 70-letnico. Ne, ni naključje. Pripravljal sem se na ta moj življenjski jubilej. Tudi v tej obliki pisanja pesmi naredil sem nek obračun in danes ga seveda predstavljam. Tu se v tej zbirki sprašujem, kdo sem, odkot prihajam, vem, kam grem, to vem, ampak tista eksistenčna vprašanja, ki so me ves čas vznemirila, ta so prisotna, tako da sem se v tem prvem delu nekako osredotočil na moj rod. V drugem delu te pesniške zbirke pa sem posegel v naravo in nekako sebe unesel ali pa, rekel, transponiral v naravo. Na ta način sem nekako dobil občutek enosti, zlitja s to naravo in je to obratni proces kot tist, ko se iz narave pravzaprav pripisuješ določene lastnosti v svojo dušo. To je nek poskus tak, malo bolj za sladokusce bi rekel. Tudi naslednja novica je iz Litijske knjižnice. Prihodnji teden bo v Šmartnem pri Litiji prireditev, na kateri bodo počastili spomin na 140-letnico čitalništva v tem kraju. Kaj vse se bo dogajalo, nam je povedala direktorica. Res bomo prihodnji teden skupaj z ljubitelji petja, gledališča, plesa v Šmartnem, skratka z vsemi kulturniki, ki ustvarjajo v Šmartnem danes, počastili spomin na osebnosti in na dogodke, ki so pripeljali do tega, da je bila pred 140 leti v Šmartnem pri Litiji ustanovljena čitalnica. Ne bomo sicer zavrteli kolesa časa nazaj, pa vendar menim, da se nam obeta res lep večer s nekako manifestacijo kulturnega ustvarjanja v Šmartnem danes. Slavnostni govornik na naši svečanosti pa bo profesor dr. Janez Juhant, filozof, teolog, član Evropske akademije znanosti in umetnosti.
Menim, da se nam obeta resen tak lep večer z imenitnim kulturnim programom skupin, pa tudi posameznikov, ki jih občudujemo tukaj doma, pa tudi na slovenskih in svetovnih odrih. Ta prireditev bo v četrtek, 29. novembra ob 19. uri v kulturnem domu v Šmartnem. Da pa bi imeli ob tej svečanosti, ob tej obletnici, če rečemo ob tem jubilejnem letu, tudi nek materialni dokaz, neko manifestacijo, je knjižnica Litija izdala posebno publikacijo, kjer smo povezali spomine, pa tudi preteklost samo. Izdali namreč faksimile pravil narodne čitalnice v Šmartnem. Prireditve se lahko udeleži čisto vsak, ki čuti vsaj malo dolžnosti oziroma pripadnosti do kulturne ustvarjalnosti Šmartnega, danes in nekoč. Okroglo obletnico 30 let delovanja letos praznuje tudi Litijski klub malega nogometa. Na prehojeno pot polno vrhunskih rezultatov in doseženih visokih uvrstitev se bodo spomnili na slavnostni prireditvi, ki bo jutri v Litijski športni dvorani. 30 let je res kar dolga doba, ampak teh 30 let je kar hitro minilo. Vsekakor so za to potrebni pravi ljudje, ki so lepilo za delovanje takšnega kluba in ta klub, ki se je v bistvu začel na Vačah kot športno društvo Vače, je te ljudi nedvomno imel. Eden od teh je bil Tone Vrhovec, pa njegov brat Andrej, ona dva sta dolga leta držala vso to ekipo skupaj, potem se je tukaj pridružil še Stane Kokal in pa seveda potem tudi še nekateri drugi. Predvsem je pa to pomembno, da je širši krog ljudi ostal skupaj vseh 30 let in držal delovanje kluba na visokem nivoju. Ja, to je predvsem zaradi tega, ker so tako igralci kot trenerji ostajali v klubu dlje časa. Ne samo leto ali dve, ampak že v tistem prvem obdobju so bili igralci prisotni tudi po 10 let in več. In ravno to okostje in pa dolgotrajno delo potem po nekem času obrodi sadove. Seveda s tem zadnjim rezultatom, predvsem z letošnjimi uspehi v tako imenovanem UEFA Futsal Cupu, smo to dokazali. Postavljamo se ob bok tem največjim evropskim ekipam. Uradno smo osvojili 6. mesto letos v Evropi, kar nedvomno je velik uspeh. In ne samo to, mi lahko z igro konkuriramo tem ekipam. Mogoče še ena zanimivost, ne? Letos, ko smo igrali z ekipo Barcelone v Laškem, pred enim tednom je bilo pa finale svetovnega prvenstva v Bangkoku, kjer sta nastopili Španija in Brazilija in 11 igralcev od Barcelone je bilo v bistvu prisotnih na tem finalu. Tako da to res pomeni, da smo igrali z igralci najvišje kvalitete. Zdaj, minuli rezultati so vsekakor tudi obveza za naprej in mi se tega zavedamo. Hkrati so pa, je pa trenutno stanje in vzdušje v klubu takšno, da smo pripravljeni delati tudi naprej in seveda smo se odločili, da bomo skušali dvigniti nivo kluba še na višji nivo. Kar pomeni, da naši cilji vsekakor za vsako leto so konkurirati za vrh v državno prvenstvo oziroma cilji zdaj vse v naslednjih 2-3 letih so osvojitev državnega naslova, redno uvrščanje v elitni krog v UEFA futsal pokalu in pa enkrat poskusiti tudi priti v Final Four. Ja, v primerjavi z drugimi klubi je proračun, ki ga ima Litija, vsaj 5-20-krat nižji. In kljub temu dosegamo lepe uspehe, kar nedvomno pomeni, da se v klubu dobro dela, vsekakor je pa zato potreben tudi dober material. Mi pobiramo igralce praktično po celi Sloveniji, hkrati jih pa skušamo vzgajati tudi v domačem klubu. Prireditev se bo pričela ob 20. uri, na njo pa so povabljeni vsi, ki so bili v teh 30 letih kakorkoli povezani s klubom, njihovi simpatizeri in ostali. Po uradnem slavnostnem delu bo sledila še zabava. Glasbena šola Litija Šmartno je v soboto in nedeljo v svojih prostorih že drugič organizirala jazz delavnico. Na delavnici so sodelovali mentori Drago Ivanuša klavir, Ana Šimenc saksofon in solistični instrumenti, Eno Skugler bobni, Lea Barta vokal in Klemen Krajc bas in kontrabas. Mentori in udeleženci delavnice so z delom pričeli v soboto in pridno delali cel dan po skupinah ali na individualnih urah.
Delavnica se je nadaljevala v nedeljo, udeleženci delavnice pa so na zaključnem koncertu pokazali, kaj so se novega naučili. Poslušalci so lahko slišali vrsto improviziranih glasbenih idej, ki so jih glasbeniki predstavili v svojih nastopih, predvsem pa je jazz delavnica vsem, ki so se je udeležili, prinesla nekoliko drugačen pogled na glasbo. Pevsko društvo Lipa vabi jutri na redni letni koncert, ki se bo pričel ob 19. uri v dvorani Kulturnega centra na stavbah. Za tokratno priložnost sta združili moči obe skupini, fantje in dekleta, ter pripravili poseben večer, ki so ga poimenovali Ostanimo prijatelji. Prinaša pa melodije bratov Avsenik. Na pomoč jim je priskočil Marko Krep s svojim kvintetom, v goste pa so povabili nekdanjo pevko ansambla bratov Avsenik, Jožico Kališnik, ter citrarja Tomaža Plahutnika. Knjižnica Litija vabi na potopisno predavanje Francija Horvata v torek 27. novembra ob 19. uri v osrednji knjižnici Litija. Na predavanju boste spoznali Kairo in piramide v Gazi, Hurgado, ki se nahaja ob prečudovitih plažah, Amanov tempel v Karnaku in še mnogo drugega. V tej zgodovinsko in naravno tako bogati deželi ne bodo manjkali posnetki prebivalcev, živali, rastlin in še kakšne posebnosti. Predavanje bo obogatila avtentična glasba. Javni zavod za kulturo Litija vabi na otroško matinejo z naslovom Soseda in pol v izvedbi gledališča Kukuc. Predstava bo v soboto, 1. decembra ob 10. uri v Kulturnem centru Litija. Za vse tiste gledalce, ki iz kakršnega koli razloga zamudite ogled petkove informativne oddaje Dogodki tedna, na našem programu pa obvestilo, da si lahko posnetke ogledate na spletni strani občine Litija in občine Šmartno pri Litiji. Toliko za nocoj. Lep večer in lahko noč.